Sprememba podatkov o članu. Podatke o članu spreminjamo v istem oknu, kjer jih vpisujemo, to je v urejevalniku član. Najprej poiščemo člana, pri katerem želimo spremeniti podatke. Odpremo iskalnik na vsebinskem sklopu član in izvedemo iskanje. V našem primeru bomo člana poiskali s pomočjo številke izkaznice. Številko izkaznice samo vpišemo v pametno iskalno vrstico na vrhu in izvedemo iskanje z izbiro gumba z lupo. Član se naloži med rezultate iskanja in je že izbran. Izberemo metodo Uredi, tako da uporabimo gumb s svinčnikom. Odpre se urejevalnik član, v katerem bomo spremenili podatke o članu. Našemu članu bomo spremenili kategorijo člana, uredili privilegije in vpisali podatke o zaposlitvi. Najprej spremenimo kategorijo člana iz nezaposleni v zaposleni, tako da v spustnem seznamu izberemo želeno kategorijo. Članu bomo odstranili privilegij oproščen plačila članarine. S klikom na gumb s svinčnikom odpremo seznam privilegijev, umaknemo kljukico in spremembo potrdimo s klikom na gumb v redu. Če spreminjamo podatke pri objektih privilegij, omejitve, naslovi, e-obveščanje, alternativne identifikacijske številke, se spremembe shranijo takoj, ko okno urejevalnika zapustimo z uporabo gumba v redu, torej še preden dokončno shranimo zapis o članu. Podatke o zaposlitvi vpišemo na zavihku Šolanje zaposlitev. V polju Zaposlitev pišemo naziv podjetja. Naredili smo potrebne spremembe podatkov, ki jih shranimo v zapis člana tako, da kliknemo na gumb v redu. Podatke o članu lahko spremenimo tudi v oknu Kartica, kjer sicer izvajamo postopke evidentiranja gradiva. Okno Kartica odpremo tako, da izberemo gumb Kartica v iskalniku Član. Član mora biti izbran. Na desni strani so prikazani podatki o članu. Z uporabo gumba s svinčnikom zgoraj desno se odpre urejevalnik Član.